Živja, sem Vesna in prebrala ti bom zgodbo. Cvetnik. Nekje visoko gori na Gorjancih kipi črno pečevje. Med pečevjem pa se širi cvetnik, prav majhen vrtec, ves poln najlepših in najblagodušnejših rožic. To pečevje se težko najde, še težje pa se pride čezenj v čudoviti vrtec. In to je dobro. Kdorkoli je še zablodil v cvetnik, zamaknila in prevzela ga je krasota in dišava rožic tako neskončno, da je nehal misliti na jed in pijačo, na spanje in tudi na povratek in je poginil nečuteč nobene boli od predolgega bedenja in stradanja. Blagor pa si ga tistemu, ki dobi po sreči ali na ključju kak cvet teh plemenitih rožic. Ako se ženi, naj ga dene svoji nevesti v venec in živel bo z njo v krščanski spravi in ljubezni do groba. Že eno samo peresce utolaži zakonsko zdražbo, ako se položi razprtima zakoncema pod vzglavje. Kdor nosi tak cvet seboj, ne obhaja ga nobena jeza in nobena žalost, ne premaga ga noben sovražnik, ne predere nobena krogla. Zdaj pa čujmo kratko povest o tem gorjanskem cvetniku, ki mu ne najdemo para pod božjim soncem. Vlah Elija je bil jako pošten in bogoslužen mož. Ko je sinove poženil, hčerke poomožil, dolgove poplačal in se zamere poravnal, je pustil domačijo in se preselil na Gorjance, da bi brez motnjave bogačastil in se pripravljal na srečno smrt. Med črnim pečevjem sredi trnja, osata in kopriv si je postavil hišico, ki je imela ravno dosti prostora zanj in za prijazno kozo, ki jo je vzel s seboj za tovarišijo in da ga hrani svojim mlekom. Razen mleka je užival zdrave gorjanske zeli in korenine, žejo pa si je gasil z mrzlo studenčnico, izvirajočo izpred pečevja. O tej hrani in pijači je živel pobožni puščavnik veliko let v vednem zdravju in veselju. V samoti ga ni nihče motil. Kraj ni mogel človeka mikati. Bil je tako odljuden, gol in pust, da se ga je popotnik že oddaleč ustrašil. Pa niti Eliji se ni po ljudeh nič tožilo. Trikrat v letu, pred Božičem, pred Veliko nočjo in pred svetom Elijo, je prišel k njemu sin in mu prinesel čutaro sladkega vivodinca. Razen njega ni videl nikoli žive duše. Pozabil je svet, tako kot je svet pozabil njega. V viharni noči, ko se je ravno ulegel, potrkala sta na vrata dva popotnika, dva bolna romarja. Elija je odprl in ju peljal v tesno kočico. Prelepo sta ga prosila, da bi jima dal prenočišče in tudi, če mu je moči, kako dobro jed in pijačo, da ne pogineta od truda, glada in bolezni. Mlajši popotnik še veli z otožnim glasom. Romarjem se godi dan današnji slabo. Prihajava iz svete dežele iz Nazareta in se zdaj na potu v Marija Celje, ali močina jo zapuščajo. Morala bova tukaj umreti, ako se najo ne usmilita Bog in ti, čestiti starec. Po morju sva se vozila srečno. Mornari so dobri ljudje. Dali so nama drage volje vse, kar so sami imeli. Zapustivši ladjo, sva hodila več dni po primorju. Primorci so bogati trgovci ali skope duše. Brez plačila najo niso hoteli ne nasititi, ne voziti. Lačna in trudna sva prišla v brod. Brojanci so dobri ljudje ali sirote. Pomagali bi nama bili radi, ali niso imeli kruha niti zase, nikar za druge. Bog jim stokrat povrni blagovoljno. Obnemogla od lakote in bolna od hudega pota, dospela sva bolj mrtva nego živa v kočevje. Kočevska gospoda je hudobna in beraška. Siromaku ne bi dala niti skorice kruha, ko bi kruha tudi kaj imela. Ali udarila jo bo strašno šiba Božja in takrat se bo pokesala, pa bo prepozno.
Sam Bog je storil čudež in nama podaril toliko jakosti, da sva priromala do tvojega stanovanja. Pobožnemu Eliju se udero solze, ko sliši toliko bridkosti in revščine. Postregal je popotnikoma bolje, nego sam sebi o največjih praznikih. Spekel ima je svojo preljubo kozo in postavil prednjo tudi čutaro sladkega vivodinca, ki jo je bil komaj načel. Romarja sta jedla in pila in ko sta se okrepčala, zahvalila sta prelepo svojega dobrotnika in sladko zaspala v njegovi postelji. Tudi puščavnik je spal sladko in dolgo na trdnih tleh, kakor še nikoli ne, odkar je prebival na Gorjancih. V sanjah sta se mu prikazala sam Bog Jezus Kristus in njegov premili učenec sveti Peter. Kristus ga je prijel za roko in mu rekel: Pogostil si svojega stvarnika in odrešenika in z njim velikega apostola svetega Petra. Zato dobroto ti ne bodeva dala denarjev, ki jih niti ne želiš, niti ne potrebuješ. Dajeva ti boljše povračilo. Za ta svet svoj blagoslov, za oni svet svoj nebeški raj. Ko se Elija prebudi, sta bila popotnika že odšla, pustivši mu ves svoj božji blagoslov. Zdaj se ni čutil več starega in slabega. Bil je zopet mlad in krepak, kakor kak 24-leten mladenič. Grda kočica je izginila in se spremenila v prijazno belo kapelico. Puščavniku ni bilo treba žalovati ne po kozi, ne po vinu. Ko je izpil svojo skledico mleka, se mu je napolnila precej z drugim, mnogo slajšim mlekom, nego mu ga je dala koza. In tako je živel odslej brez truda in brige, kako bi jo prehranil v svoji nerodovitni puščavi. Ko je privzdignil čutaro, je bila polna in kakor v skledi mleka, tudi v njej nikdar ni zmanjkalo vina. In to vino je bilo še mnogo, mnogo bolj prijetno in dišeče, nego tolikan sloveči vivodinec. Okoli žalostne kolibe so se poprej gonili grabljivi kragulji in jastrebi, zdaj pa so prepevali okoli vesele kapelice neznani ptički s tako milim glasom, da se jih Elija ni mogel naslušati. Trnje, osad in koprive so se nekam izgubile iz obližja puščavnikovega doma. Namesto njih je narasel po noči cvetnik, kakršnega noben grad ni imel. Ves obsajen z nebeškimi rožicami, da takega čuda še nobeno človeško oko ni videlo. V studencu pod Pečevjem je tekla bistra voda kakor prej in zdaj so mrgolele in se igrale po njih zlate ribice, ki so pozdravljale puščavnika z radostnim pljuskanjem in celo s človeškim glasom. V tem prekrasnem zemeljskem raju je živel pomlajeni vlah Elija v sveti molitvi in radosti še celih 100 let. Nadlegovala ga nikoli ni več bolezen in ne starost. Umrl je lahko in sladko, ker je vedel, da ga čaka na onem svetu še veliko večje veselje, nego ga je užival po Kristusovem blagoslovu že na zemlji, ki ni bila zanj kakor za druge dolina solz. Bela kapelica, ki je toliko let v njej prebival in Bogu služil, se je zdavnaj porušila. Tudi neznane ptice in zlate ribice so brez sledu izginile. Edini cvetnik je ostal in spričuje še dan današnji božje povračilo, ki pride dobremu človeku včasih že na tem svetu, gotovo pa onkraj groba. To je bila zgodba zate. Hvala, ker si in naj ti bo dobro.